Po dveh letih se spet vidimo v Bovcu. Presenečen nad prisotnostjo ali ne, gospod predsednik? Ne, nasprotno, pričakoval sem, da nas bo veliko. SDS je bila zmagovalka prejšnjih volitev in bo zmagovalka teh volitev. Ampak ena posebna vrsta zmagovitosti si iz te prisotnosti danes čuti, da postajamo, tudi sicer smo bili kompaktna stranka in somišljeniki, danes pa je še bolj opazno, se pravi, da korona čas nas je dodatno utrdil. Ne, potrdilo nas je to, da želimo dobro Sloveniji. Slovenija v tem trenutku ima najboljše bonitetne ocene v zgodovini. To pomeni, da smo, kar se razvoja tiče, blaginje za ljudi zastavili pravo pot in na tem je treba graditi naprej. Kakšen nauk potegnemo iz referenduma o vodah, ki je bil pred slabimi 14 dnevi dobrimi? Da je retorika zelo pomembna in da je treba ljudem zelo jasno in enostavno povedati vso resnico. Ljudje preprosto niso uspeli dobiti prave informacije in so se potem odločali na osnovi nekih floskul, ki so jih servirali v srednji mediji in zaradi tega je bil pač tak rezultat. Vsekakor je škoda, da ni bil potrjen zakon, ki je več 10 milijonov namenil za boj proti poplavam in paradoksalno, ravno isti dan, pa v naslednji dneh, je pol Slovenije zdaj poplavljeno. To se pravi, je bil zakon dober, problem pa je, da se tega ni dalo v tistih razmerah skomunicirati na pravi način. Šola za naprej, vsekakor pa, ko ne bo več korone, bomo šli med ljudi in lahko ljudem neposredno povedali in takrat se kaj takega zagotovo ne bo več zgodilo. Je malo skarikiram, obstoje zelo velika verjetnost ob nekaj naslednjih srečanjih, da bo skoraj da letališče premalo za nas, glede na trend, ki ga imamo pri naših volivcih, ki so nam zvesti in se nam novi priključuje, ampak ne na račun slabih rezultatov, druge pa na račun našega prepričanja, da prav ravnamo in da ljudje to ugotovijo. Gledajte, ljudje se zmeraj pošteno in po najboljši vesti odločajo na osnovi informacij, ki jih imajo. To velja za prejšen referendum, velja za prejšnje volitve in velja za vse prihodne. To se pravi, zdaj so se ljudje lahko prepričali, da znamo dobro voditi Slovenijo, da smo daleč najboljši, ko gre za razvojna vprašanja, za ekonomski razvoj Slovenije, tudi v teh okoliščinah, kar seveda pomeni, da nam lahko zaupajo in trdno sem prepričan, kot sem povedal, danes ta udeležba, to, da zmagujemo kot Slovenija tu in danes zmagujemo kot Slovenija v Tokiju, potrjuje, da bo SDS zmagovalka tudi naslednjih volitev. In naslednje leto bodo vse volitve, ki se jih tako zmislimo. Lahko rečeva, da nadaljujeva po zmagoviti poti. Vsekakor Slovenija je na pravi poti in SDS na tej poti bo zmagala, zato ker nam gre za Slovenijo.